slovencem, tako je mati jala, ko me je dete pestovala, ko me je dete pestovala. Slovenec sem, Slovenec sem, jaz ljubim očetnjavo, volim za njeno čast in slavo, volim za njeno čast in slavo. Kar čutim, to povem, Slovenec sem, Slovenec sem. Slovenec sem, Slovenec sem, od zibeli do groba, nega ne moja se zvestoba, nega ne moja se zvestoba. Spoštovano občinstvo, prisrčen pozdrav na obeležitvi 110-letnice odprtja Sokolskega doma v Ilirski Bistrici. Uvodoma smo slišali domoljubno pesem Slovenec sem v izvedbi moškega pevskega zbora Dragutin Kete. Sokolski dom so v Ilirski Bistrici slavnostno odprli 9. junija 1912. leta. Slovesnosti je tedaj prisostvovalo okoli 1500 ljudi. Med njimi so bili predstavniki številnih sokolskih društev od Kvarnerja do Ljubljane. Celodnevno slavje se je zaključilo s telovadnim nastopom v narodnem vzdušju. V Ilirsko Bistrico so vozili posebni vlaki iz ljubljanske in reške strani. Stavba je v svoji stoletni zgodovini doživljala mnoge lepe dogodke, pa tudi žalostne in skoraj da usodne, ko je ob koncu druge svetovne vojne tudi pogorela. Na srečo je Sokolski dom preživel vse hude čase. Tako je o bistriškem Sokolskem domu zapisal Vojko Čeligoj, ki nam je za današnjo priložnost odstopil tudi originalni bistriški sokolski prapor. Hvala gospodu Vojku Čeligoju, mislim, da si zasluži en aplavz. Sedaj pa k besedi vabim predsednika Društva za krajevno zgodovino in kulturo Ilirska Bistrica, Ivana Simčiča, ki nam bo povedal nekaj o zgodovini bistriškega Sokolskega doma. Prosim. No, lepo pozdravljeni vsi navzoči, dobrodošli na spominu na včerajšnji dan izpred 110 let, ko so na tem mestu zgradili Sokolski dom v Ilirski Bistrici. Če se nekoliko sprehodimo skozi zgodovino sokolstva na Bistriškem, bom navedel nekaj alinej oziroma nalog, ki jih je sokolstvo na Bistriškem prehodilo v zadnjih 150 in več leti.
Nastanek sokolstva kot takega je kljubovanje slovanskega ljudstva narodov proti nemški nacionalistični telovadbi, ki je nekako najprej dobil zgled v češkem Sokolu. Na slovenskem je kot tretje sokolsko društvo bilo ustanovljeno v Ilirski Bistrici 1867. leta, katero je delovalo nekje do 1922. leta. Že leta 1872 smo imeli svoj društveni prapor, ampak ne tale, ki ga vidite za nami, temveč prapor, ki je žal v prvem požigu oziroma ko je prvič zgorele tovarna Pekatete pred letom 1904. Ilirski Sokol je vključeval tudi samo žensko društvo oziroma žensko telovadbo. Namen sokolstva je bil, da širi zdrav duh v zdravem telesu, kar bi bilo tudi danes potrebno. Imeli so v svojih odsekih pevski zbor, dramski odsek, prirejali so ljudske veselice, stombolo, šaljivo igre, kot tudi možnost, da zberejo kaj denarja. Tako so s pomočjo šparavca, škrabice na moji desni zbirali takrat prispevek za sam sokolski dom. Original, se pravi donacija oziroma škrabica iz tistega časa. Tudi danes bi jo verjetno za področje kulture potrebovali. Za društvo je bilo vsekakor najbolj pomembna odločitev v letu 1908, ko so se odločili, da iz skromnih prostorov v starem delu mesta, na trgu, ki je bil poimenovan 1911. leta, se izgradijo sodoben sokolski dom. Nekje aprila 1911 so se usedli, 10 so se usedli, pogovorili in maja meseca 1911 že je bila stavba pod streho. Do konca leta 1911 so spet s pomočjo prispevkov, donacij uredili si telovadna orodja, da bi bila svečana otvoritev na včerajšnji dan, kakor sem povedal, pred 110 leti in sicer 9. junija 1912. leta. Omenili smo že sokolski prapor. Po rapalski pogodbi in prihodov Italijanov k nam so prapor s pomočjo družine Tomšič ohranili, ga prenesli takrat čez mejo v Ljubljano, kjer je domoval v sokolskem domu, da bi leta 1982 se spet vrnil med nas, kar priča tabla desno zgoraj, ki je bila postavljena ob tistem slovesnem trenutku. Mogoče še dve alineji. Prvič je 5 članov Ilirskega Sokola iz Ilirske Bistrice sodelovalo na 6. sokolskem zletu v Pragi 1912. leta. In sicer Josip Samsa, Viktor Tomšič, Vida Samsa, Jože Hrvatin in Ivan Tomšič. Zelo rad bi pa poudaril, da je bil leta 1938 naš prapor tudi v Pragi. Nosil ga je Sokol Evgen Štrancar v imenu takrat Sokola Bežigrad in je požel prapor oziroma zastavonoša velike aplauze, saj je prišel iz neosvobojenega ozemlja v Prago na zlet. Zanimiv je tudi 11. sokolski zlet v Pragi, ki je potekal 1948. leta, se pravi po koncu Prve svetovne vojne. Čeprav tam ni bilo Bistričanov, je domače sokolsko društvo neuradno zastopala gospa Bistrica Krajnc Bistričanka, ki je kot članica Sokola Skopje v skupni jugoslovanski delegaciji predstavljala Bistričane. Se pravi, ona je bila potomka Marka Krajnca, o katerem bomo kaj več slišali pozneje na placi. Za zaključek, kar sem že nekaj let nazaj povedal, bi rad prebral zadnji odstavek pravilnika iz 1912. leta o sokolstvu. Govorimo o 110-letnem pravilniku, ki na koncu vsem nam še zmeraj polaga nekaj na dušo in
v domačo nalogo. Zadnja alineja, razdružitev. Društvo se razide, če glasuje za razdružitev pri občnem zboru 3/4 vseh članov. V tem primeru mora ta zadnji občni zbor tudi ukreniti o društvenem premoženju. Če bi pa se to ne moglo zgoditi, ali če bi oblast razpustila društvo, kar je italijanska država naredila, pripade društveno premoženje v upravo Slovenski sokolski zvezi, ki ga mora oddati prvemu slovenskemu sokolskemu telovadnemu društvu, ki bi se ustanovilo v Ilirski Bistrici z enakimi nameni. Se pravi, še zmeraj smo moralni nasledniki letega. Malo nam dolgo rabi. Vse, kar sem povedal, je izviral Slovenski narod iz leta 1912, zapisi našega Vojkota Čeligoja, brez njega ne bi vedeli, da smo imeli mogoče ne sokole, ampak kaj več o njih. Posebej bi pa izpostavil zelo dober zapis Sokolski dan oziroma dom Ilirska Bistrica, konzervatorski načrt, kjer je sodeloval naš Žiga Gorišek, nam vsem znan. Hvala lepa za posluh in za željo, da nam se ta razdružitveni akt iz leta 1912 vtisne v spomin. Vse dobro. Hvala predsedniku Društva za krajevno zgodovino in kulturo Ilirska Bistrica. Naj povem, da je društvo ob današnji obeležitvi 110-letnice otvoritve Sokolskega doma izdalo posebno razglednico, ki vam bo na voljo na placu, kamor se bomo preselili po tej prireditvi tukaj. Preden pa se preselimo na plac, nam bodo Ketejevci zapeli še po Bratimijo. Prosim. Naj čuje zemlja in nebo, kar danes po Bratimi pojo. Naj se od vzdolj zraznega, kar tu med nami vsak prisega. Da srce zvesto, kakor zdaj, ostalo bo. Kako si krasan, kako si krasan.
pogled. Tujina smehljaje, kazala mi kras, le na te sem mislil, ljubeče vsak čas. O tebi sem sanjal vse svetlih dvoran, oj Triglav moj dom, kako si krasan. Oj Triglav moj dom, oj Triglav moj dom, oj Triglav moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj Triglav moj dom, oj Triglav moj dom, oj Triglav moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Ponovno vas pozdravljam na drugem delu današnje prireditve, ki smo jo prav tako kot prvo pričeli z moškim pevskim zborom Dragotin Kete. Na Bistriškem placu Društvo za krajevno zgodovino in kulturo Ilirska Bistrica danes odkriva spominsko ploščo dvema pomembnima osebama iz bistriške lokalne zgodovine. To sta brata oziroma polbrata Fran Valenčič in Ferdinand Marko Kranjec. In kdo sta sploh omenjena brata? Fran Valenčič, pesnik, prevajalec in pravnik, se je rodil 29. januarja 1878 v znani bistriški družini, posestniku in trgovcu Francu ter Jožefi Ličan. Po končani ljudski šoli v Ilirski Bistrici je nadaljeval študij na gimnaziji v Gorici in jo končal v Ljubljani. Pravno fakulteto je obiskoval na Dunaju. Študij je prekinil in se za eno leto odločil za prostovoljno služenje vojaščine. Po zaključku vojaščine se je ponovno vpisal na fakulteto, postal absolvent, doktorat pa ni uspel končati. Zaposlil se je kot odvetniški pripravnik v Gorici. Po izbruhu Prve svetovne vojne so ga upoklicali v vojsko, kjer je kot rezervni podčasnik padel na soški fronti pri Doberdobu. V času šolanja v Ljubljani je prijateljeval z Ivanom Cankarjem in Dragotinom Ketejem. Bil je član tajne ljubljanske dijaške zadruge, v kateri je sodeloval kot pesnik in kritik. Na njegovo ustvarjalno delo sta vplivala predvsem Murn in Kete. Svoje pesmi je objavljal v takratnih literarnih revijah. Pesnil je tudi v sonetni obliki. Po vsebini je bila večina njegovih objavljenih pesmi ljubezenskih. Vrhunec je dosegel s popotnim ciklom La Bella Venezia. Prevedel je Rossinijevo romantično opero William Tell. Premierno so jo uprizorili leta 1902 v Ljubljani, kjer je dosegla kar velik uspeh. Po letu 1905 Fran ni več objavljal svojih pesmi in tudi podatki o njegovem življenju v tem obdobju so zelo skromni. Po njegovi smrti mu je Cankar posvetil črtico Sraka in lastovice, omenil pa ga je tudi v črtici Konec v podobah iz sanj. Toliko o Franu Valenčiču, zdaj pa bomo predahnili ob zvokih harmonike. Z nami sta danes dva harmonikaša, brata Žan in Tim Paveo. Najprej bomo slišali Žana. Spomniti vas moram, da današnje odkritje spominske plošče poteka pod okriljem Društva za krajevno zgodovino in kulturo Ilirska Bistrica. Finančna sredstva za spominsko ploščo pa je prispeval gospod Vojko Čeligoj ob pomoči sorodstva oziroma potomcev Frana Valenčiča in Ferdinanda Marka Kranjca. Zdaj pa še nekaj besed o Ferdinandu Marku Kranjcu. Njega nam bo predstavila Tjaša Pokler, ki je sicer raziskovala predvsem delo njegove potomke,
Bistrice Mirkulovske. Prosim. Tudi Ferdinand je bil rojen tukaj, na placu. In sicer 12. novembra 1885. Očetu Francu Krancu in materi Josipini Ličan. Ljudsko šolo je obiskoval v bližnjem Trnovem, Realko v Ljubljani, kjer je maturiral leta 1908. Na Dunaju je končal študij kemije in še v času njegovega študija je izbruhnila prva vojna v njegovem življenju. To je bila Balkanska vojna 1912. Leta, je bil namreč že mobiliziran v Mostar. Tako je zamudo 1914. Zaključil študij kemije, diplomiral in že se znašel v prvi svetovni vojni. Na bojišču v severni Italiji se je izkazal, bil je dvakrat ranjen in dosegel čin podporočnika. Kot velik narodnjak je slutil skorajšnji konec vojne. V avstro-ogrski monarhiji pa je videl največjega sovražnika slovenskega naroda. Na fronti se je pridružil svojemu somišljeniku dr. Ljudevitu Pivku. Po prvi svetovni vojni se je znašel doma pod močnim policijskim pritiskom novih italijanskih oblasti. Leta 1919 je bil prisiljen emigrirati v Jugoslavijo in se zaposlil kot kemijski strokovnjak najprej v Hrastniku, nato v Tržiču in v Ljubljani. Politično se je navduševal za močno nacionalno organizacijo, ki bi zavarovala interese Slovencev, še posebej Primorcev, ki so ostali pod velikim raznarodovalnim pritiskom vse bolj fašistično orientirane Italije. Rešitev je videl v močni in enotni jugoslovanski državi. Tako je leta 1923 med ustanovitelji in vodja slovenske Orjune, organizacije jugoslovanskih nacionalistov, in dobi vzdevek Veliki čelnik. V Orjuno so pristopili mnogi primorski emigranti, v dobri veri, da jim bo organizacija pomagala osvoboditi zasedeno Primorsko. Prestopil je tudi v pravoslavno vero in si izbral ime Marko. Izdajal je časopis Orjuna, ki ga je v večjem delu tudi sam financiral. Ves čas svojega delovanja je ohranjal stike z Ilirsko Bistrico, sorodniki in somišljeniki. Mnogim Bistričanom je bil inženir Marko Kranjec vzor borca in junaka za pravice Primorcev. Bil je tudi obtožen, vendar oproščen vsake krivde sodelovanja v bojih. Orjuna se je po prepovedi do leta 1927 ohranila samo še na Primorskem, kjer je veljala za organizacijo, ki se bojuje za osvoboditev Slovencev izpod italijanskega fašizma. Nekatere njene ideje in dejavnosti pa je kasneje nadaljeval Tiger. Leta 1929 je bil uradno premeščen iz Ljubljane v Skopje. Lahko rečemo, da je bil politično deportiran, kamor je odšel skupaj s soprogo Milico in eno leto staro hčerko Markico, ki nosi njegovo ime. Kot kemični tehnolog je prevzel kemični laboratorij na carinarnici Skopje. Politično se ni več angažiral. Skrb za družino je bila velika, saj je dobil še dve hčerki. 1930. Leta se je rodila hčerka Bistrica, ki je dobila ponosno ime našega kraja. Leta 37 pa še Jadranka in seveda nosi ime po Jadranskem morju. Tudi njuni imeni torej izpričujeta veliko ljubezen do domačega kraja in do domače Primorske. Makedonijo je v času druge svetovne vojne okupirala bolgarska vojska, ki je kmalu videla v njem velikega sovražnika. Marko Kranjec je namreč izjavil, v Avstro-Ogrski smo bili Slovenci, v Kraljevini Jugoslaviji Slovenci, tudi tukaj v Makedoniji ostanemo Slovenci. In tako je bil ponovno deportiran v Bolgarijo. Po povratku v osvobojeno Makedonijo se je angažiral predvsem tam, kjer ga je mlada republika potrebovala. Še posebej pri razvoju nastajajoče makedonske industrije. Delal je na Inštitutu za raziskovanje v industriji, predaval kemijo na srednji tehnični šoli v Skopju, v Kičevu je ustanovil kemični laboratorij ter vodil raziskave železove rude v Skopju. Kasneje se je le domotožje pojavilo tako pri njem kot pri soprogi Milici, ki je negovala slovenski jezik in slovenstvo pri njih doma, in tako je pri 76 letih
se vrnil v Slovenijo in zaživel v Ljubljani, kjer je tudi pokopan na ljubljanskih Žalah. Tako je zadnjih 32 let preživel vendarle v Sloveniji, za katere želje se je tako dolgo boril. No, hčerka Bistrica je ostala v Skopju kot univerzitetna profesorica, lektorica slovenskega jezika na filološki fakulteti, ustanovila je katedro za slovenski jezik v Skopju, bila pesnica in prevajalka, dolga leta zelo aktivna tudi v slovenskem društvu v Makedoniji. Prevedla je vse slovenske klasike, Gregorčiča, Bevka, Keteja, pa tudi svojega strica, kateremu zbirko je posvetila pred leti in ki smo jo predstavili tudi v naši knjižnici. Tako vnukinja, z vnukinjo in hčerko Bistrica Mirkulovska še vedno živi in deluje v Skopju. Hvala Tjaši Poklar. Ponovno bomo malo predahnili ob zvokih harmonike. Tim Paveo nam bo zaigral Slakovo Podekle in Avsenikovo Na Robleku. Sedaj pa je napočil slavnostni trenutek odkritje spominske plošče. Predvideli smo, da bo ploščo odkrila gospa Jadranka Kranjec, hčerka Ferdinanda Marka Kranjca, a je žal odsotna. Zato prosim, da pristopi predsednik Društva za krajevno zgodovino in kulturo Ilirska Bistrica, Ivan Simčič, ter slavnostno odkrije spominsko ploščo. Postavili smo jo na nekdanjo rojstno hišo Frana Valenčiča in Ferdinanda Marka Kranjca. In ob tej priliki bi se zahvalili tudi gospe Jagodnik, ki nam je dovolila postavitev te plošče. Spoštovano občinstvo, ob zaključku naj povem, da je Društvo za krajevno zgodovino in kulturo Ilirska Bistrica ob današnji obeležitvi 110-letnice odprtja Sokolskega doma ter odkritju spominske plošče Franu Valenčiču in Ferdinandu Marku Kranjcu izdalo 3 spominske razglednice, ki so vam danes tu na voljo. Prireditev zaključujemo tako, kot smo jo začeli, s pesmijo. Ponovno je z nami moški pevski zbor Dragutin Kete. Svidenje. Dobil sem pisemce, žal.